Baskin je nova vrsta športa, ki je trenutno v porastu in temelji na priljubljenih pravilih košarke. Za zmago pri košarki moraš koš zadeti ali ga obraniti. Pravila baskina pa poleg teh izhajajo tudi iz italijanskega zakona o inkluzivnosti v šolah za otroke s posebnimi potrebami. To omogoča invalidnim ljudem, da so vključeni v šport in skupaj tekmujejo v prvenstvih. Poleg običajnih pravil košarke je dodanih tudi 10 novih pravil, posebej prilagojenih za igro z visokimi in nizkimi koši. Določeni pa sta še dve manjši stranski polji na vsaki daljši stranici igrišča z dvema dodatnima visokima in nizkima košama. Na kratko gre za nov koncept igranja košarke, ki je prilagojen za vsakega člana v ekipi. Vključeni so ljudje z različnimi posebnimi potrebami, moški in ženske, ljudje, ki drugače niso zmožni športnega udejstvovanja, dobrodošli so vsi, ne glede na njihove zmožnosti. Tako vključenost omogoča klasifikacija igralcev, ki temelji tako na posameznikovih sposobnostih, kot tudi na stopnji njihove invalidnosti. Vsak igralec ima svojo vlogo in s tem vsak svojo nalogo v igri, kar daje vsakemu igralcu možnost, da se po svojih najboljših močeh trudi za skupen izid igre. Baskin je, kot košarka, nepredvidljiv. Dinamika igre pa se kaže v napadu in obrambi, v taktiki in napetosti igre. Baskin, ki je po vsej Italiji širi s prvenstvi, na katerih se deluje tudi vse več tujih ekip, je igra oblikovana za vsakogar in igra, ki je namenjena vsem. Vabljeni na prvo tekmo Baskina v Sloveniji, ki bo 22. maja ob 11. v telovadnici Škofijske klasične gimnazije.